Pozdravljeni, dragi otroci. Dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Z današnjo čudovito pravljico bomo obiskali vasico pri Starem Štoru, kjer živijo številne živali in tudi prav poseben, malce drugačen pes. Namreč s svojimi besedami vse prepogosto reče kaj, kar druge živali prizadene ter zaboli pri srcu. V tej zgodbi bomo spoznali, kaj se zgodi, ko se mu nekdo prvič ne umakne, ampak ga prijazno pogleda v oči ter nagovori z lepimi besedami. Zanimivo, kaj ne? Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo čarobni pravljici z naslovom Lepa beseda. Nekoč, že dolgo tega, so v prelepi vasici pri Starem Štoru živele prijazne ter delovne živali. Srne so skrbele za cvetlične vrtove, zajčki so pekli dišeče korenčkove kolačke, medvedki so varovali gozdne poti in zbirali med za prav vse vaščane. Ne boste verjeli, lisice so bile prave umetnice. Najraje so slikale s cvetnim prahom in prirejale umetniške razstave. Številne čebelje družine so skrbno opraševale drevesa, sadovnjake in gozdne robove. Najstarejša prebivalka vasi, sova, pa je zvečer pela uspavanke in bdela nad mirom v vasi. Med vaščani pa je v malce zanemarjenem domu živel pes Bruno. Najraje je postopal po vasi in precej nesramno ogovarjal ostale vaščane. Njegove besede so marsikoga užalile ter ga tudi prizadele. Ko je nekoč mimo priskakljala zajčica Bela, je Bruno namesto pozdrava rekel: Spet si vsa razkuštrana. Tvoja frizura izgleda kot sračje gnezdo. Je v smehu dejal. Bela je zardela, se hitro obrnila in s povešenimi ušesi stekla nazaj v svoj brlog. Bruno pa se je še naprej smejal na ves glas. Uboga zajčica, so pomislili vaščani, a nihče ni storil prav ničesar. Vsak se je le vrnil k svojemu opravilu. Na čudovito sobotno dopoldne je Bruno srečal metuljčico Megi ter nesramno pripomnil: Važička, tvoje barve me tako bodejo v oči, da bi potreboval sončna očala. Megi je zatrepetala z nežnimi krili, želela nekaj reči, a je njene nežne besede odnesel veter. Nato pa je s solzami v očeh odletela v senco cvetoče jablane in neutrudno jokala. Nekoč je čebelar, medvedek Medo, s košaro medu stopil mimo Bruna, ta pa mu je zabrusil: te tvoje čebele so tako glasne. V ušesih nenehno slišim njihovo nadležno brenčanje. Saj ne morem niti razmišljati od tolikšnega hrupa. Medo je ostal brez besed. Sklonjeno glavo je tiho odkorakal proti svojemu brlogu. Vaščani so znova slišali Brunove nesramne besede. A tudi tokrat se ni nihče opogumil in stopil medvedu Medo v bran. In ko je stara sova ob čudovitem sončnem zahodu pela svojo večerno uspavanko, je Bruno glasno zagotrnjal: Če bi tvoje petje slišal kamen, bi se razpočil od obupa. Sova je želela nekaj reči, a njen čudoviti glas je kar izginil. Žalostnim pogledom je zaprla kljun in se odpravila proti svojemu domu. Vaščani so se Bruna izogibali ter se mu vedno znova umikali.
Nihče namreč ni zbral vsaj kanček poguma in mu odkrito povedal, kako zelo njegove besede bolijo in puščajo žalostne sledi. Nekateri vaščani so ga tiho ugovarjali, drugi pa so se raje skrili za najbližji grm, kot da bi tvegali nov spodljaj. A nekega dne je v vasico prišla čudovita ter prijazna muca Liza. Njena dolga, gosta dlaka se je bleščala kot zvezdni prah. Njena eleganca pa je zanetila iskrico v srcu vaščanov, vsi so se obračali za njo. Prav vsi vaščani so jo občudovali. No, skoraj vsi. In ko sta se muca Liza in pes Bruno prvič srečala, je pes grdo zabrusil. Izgledaš, kot da bi se posula z bleščicami in pri tem zelo pretiravala. A Liza se ni niti zdrznila. Prijazno ga je pogledala v oči in rekla: Najlepša hvala za opazko. Kako lepo, da imaš tako oster pogled. A meni so bolj všeč prijetne misli kot ostre besede. Kaj pa tebi polepša dan? Bruno je začudeno pogledal in dodal: Ne nakladaj, da o tvojem načičkanem krilcu sploh ne govorim. Spominja me na kup zmečkanega listja. Liza je mirno nadaljevala: Hvala, zelo zanimiva primerjava. Mimogrede, te lahko povabim na skodelico toplega mleka z vaniljo? Jaz ga naravnost obožujem, saj se že v prvem požirku znova počutim umirjeno. Greva? Bruno je zarenčal: Utihni že, tvoj glas zveni, kot da bi si star maček brusil kremplje po steklu. Lize besede niso vznemirile. Z nežnim glasom je rekla: Veš, včasih tisti, ki grdo govorijo, nosijo v sebi kaj težkega. Jaz pa verjamem, da imaš tudi ti kaj lepega v sebi. Morda nekaj, kar si že dolgo nisi upal povedati. Kaj pa, če bi danes nekomu polepšal dan? Bruno je začudeno pogledal Lizo in pri tem začutil nelagodje. Naslednji hip pa je otrpnil. Zamislil se je. Prav nihče mu še ni namenil tako prijaznih besed. Še nihče ga ni nagovoril tako lepo. Ne s strahom, ne z jezo, temveč s prijaznostjo. Jaz ne vem, je zamrmral Bruno. Liza ga je znova prijazno povabila na skodelico toplega mleka z vaniljo ter prijeten pogovor. No, mogoče bi si pa res lahko vzel nekaj minut časa, je nekoliko zmedeno dejal Bruno. Liza ga je pogledala v oči ter se nežno nasmehnila. Odlično. Predlagam, da se sprehodiva do kavarne pri Zlatem srcu. Pojdiva. In tako sta se Bruno in Liza sprehodila po vasi, obdana z lepimi besedami ter mislimi. Vaščani so osuplo opazovali prizor. Bruno, ki se prav nikoli ni iskreno nasmehnil ali koga prijazno govoril, se je po vasi sprehajal z muco Lizo, se nežno smehljal in v njegovih očeh se je iskrila lepota. Lepota, ki jo je vedno znova skrival. Izgledal je drugačen. Kot v pravljici so iz oblakov posijali topli sončni žarki, obsijali vasico pri starem štoru, lahen vetrič pa je prinesel upanje. Upanje na brezskrbne ter predvsem prijetne dni. In tako je tudi bilo. Lepe, prijazne besede so v vasico prinesle umirjenost ter čarobnost, česa ni uspela doseči nobena graja ali zbadljivka. Prinesle so korenite spremembe
ki so še bolj povezale vaščane ter jim omogočile umirjeno življenje. Bruno se je vsakemu, ki ga je prizadel, opravičil, kljub temu pa še ni postal popoln. Kdaj pa kdaj je v šali še vedno izrekel kakšno zbadljivko. A dnevi so minevali in življenje je postalo prijetno, polno upanja, kar je opazil ter občutil tudi Bruno. In Bruno je sčasoma znal tudi sam prisluhniti, se nasmehniti in celo pohvaliti. In tako je vasica pri Starem Štoru zares zažarela. Ne le zaradi cvetočih dreves in skrbnih vaščanov, ampak tudi zato, ker je v njej zares zaživela stara modrost, ki pravi: lepa beseda lepo mesto najde. Ja. Pa še kako se strinjam s pregovorjem: lepa beseda lepo mesto najde. Bravo, Liza, za pogum ter vztrajnost. Naučila si nas, da s prijaznimi besedami dosežemo mnogo več kot pa z grajo. In zagotovo lahko lepe besede polepšajo dan ter spremenijo srce, kar smo spoznali v današnji pravljici. Otroci, v mojem knjižnem kotičku pa lahko prisluhnete še eni čudoviti pravljici z naslovom Pokloni prijaznost in žarek luči. Vabljeni k poslušanju. Lepo se imejte in ne pozabite na lepe ter prijazne besede. Pravličen pozdravček prav vsem. Čau, čau. Bravo, Liza. Super pravljica.